Pavle še šmarantan, izjavljen na more, bomo kar je. Te poželjene so vse, sviši, bliži. Da me je na noc držala, noc skočem. Se hlavamo, da je na skoke, a ne? A jaz sem v pankah. Skoraj, zdaj pa roke gor. Ena, dva. Dva, tri, dva, poskok, hop, pa spet, ena, dva, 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 tri, dva, poskok, ja, super, to bo za začetek, zdaj pa Petra naprej, ki je bolj vajena, a smo, zdaj ti slike, evo, meni vroče te, Petra, bomo dobro odbijaš.